Pred vsako tekmo naše izbrane vrste starši košarkarjev vedo, da je pred njimi težak večer. Res je, če je tekma tako tesna, kot smo igrali proti Hrvaški, pa izgubiš tako za 2 pike, to je res za starše dosti stresno, ne. Celo noč nisem mogel spati. Jaz prav osebno gledam bolj strokovnega gledišča in sem tudi včasih malo kritičen. Medtem ko ženo skupaj gleda, ona bolj navijaško to gleda, ne, in se včasih tukaj sporečeva, ne. Zmage pod domačimi obroči prinesejo olajšanje, a tudi kaj vzamejo. Proti Španiji tako veselje smo imeli tako, da sem ostal brez glasu, ne. Nekoč so bili otroci in do evroparketa so jih ločila leta. Naš Gašper je šel pa tudi pozim, sneg, je šel kar s kolesom tiste 3 kilometre. Pri Muričevih so sanje staršev dejansko uresničili otroci. Ko sam bila otrok, ja sam imala ideal, na primjer, da se bavim športom, pol mi to ni ratalo. Zdaj, kad imam otroke, moji sanje se ispunjuju z njim. Toda tudi če so reprezentanti, znajo biti na kaj gluhi, kot vsi otroci. Takrat je še pustil, da mu dajem kakšne nasvete pa to, medtem ko zdaj, ko je po tekmi, to se nikoli neče pogovarjati, ne. In kaj je sreča za starše, katerih otrokom športnikom je uspelo? Pa sreća je to ako se imaju u družini radi. Ko čuti otrok da je ljubljen. Starši vendar ne smejo biti preambiciozni. Naj trenirajo, seveda jih podpirajo, zdaj če sprejemajo otrok na svet staršev v redu, če ne, tudi v redu, pustiti, da grejo svojo pot, no. Neopisna sreča res videti svojega sina, kako igra za domačo reprezentacijo. Sreča, ki jo v zmagovitih trenutkih z Muriči, Vidmarji in ostalimi družinami deli vsa domovina.